Ej, fol, kako ste kaj? Ne vem, če ste vedli, vendar UVCR ne podpira samo moje riti, ampak tudi moj kanal. Zato, če bi radi, tako kot jaz, sedeli na kakšnem od njihovih fancy stolov, ga kupite z mojo kodo MARKOZ za 15% popusta. Ni za kaj. No, zdaj pa pojdimo na smešnice. Danes spet odgovarjam na mnenja, ki jih ima folk na moje videe. Ampak za razliko od ponovadi, danes ta mnenja niso v obliki nekega polpismenega YouTube komentarja, ampak v obliki diplomskega dela. Ja, vem. Sem tako presenečen kot vi. Mislim, diploma iz YouTube-a. Ka ni to malo, kot bi brskal po košu za smeti, če tam notri najdeš kaj za diplomirat. Potekle hrenovke, zagovor se piše že kar sam od sebe. No ne, okej, to sploh ni tako, ker... A ja, pa to diplomo mi je drugače poslal Slow Muzika. Ja, the Slow Muzika. Ker kot da ni že dovolj naredil za moj kanal, mi zdaj še pošilja content, stari kašen kralj. No pa da vidimo, kaj je ta diplomantka in apoteko imela zapovedati o meni. Kanal 2, govorec 2, v nadaljevanju G2, moški, 33 let, univerzitetna izobrazba, primorska narečna skupina. Jep, to sem jaz. Čeprav to je malo nefer po drugi strani, da napiše samo univerzitetna izobrazba, ne? Ker malo je razlika, če nekdo diplomira iz računalništva ali pa iz FDV. Ker če diplomiraš iz računalništva, je to vseeno nek dokaz, da si sposoben nekaj razumeti ali pa nekaj narediti. Medtem, ko če diplomiraš iz FDV, je to dokaz, da si se vpisal na FDV. Starostna skupina, prevladujoče publike na YouTube-u. 18 do 24, 25 do 34, 35 do 44 let. Teoretično. V resnici tukaj nimam pojma glede tega. Vem, da me gledajo ljudje na 60 let in definitivno vem, da me gledajo otroci pod 10, tako da... O jeziku in njegovih zvrsteh govorec ne razmišlja, niti se na videoposnetkih ne trudi govoriti bolj knjižno kot sicer. Jezik pa se mu vseeno zdi kar pomemben. Ja, ko govoriš, je jezik definitivno kar pomemben. Ni pa toliko pomembno po moje biti knjižen ali pa ne. Glavno je, da si razumljiv, jedrnat in... sočen. Ful všeč mi je odgovor od nekoga, čigar ime se ne morem spomniti za ceno življenja, ki so ga vprašali, koliko časa se rabi pripravljati za govore in je rekel odvisno od dolžine govora. Za 5 minut rabim en mesec, za 15 minut en dan in za 1 uro govor se sploh ne rabim pripravljati. In če delaš 6 ur livestreama, pol zgleda prvo uro rabiš, da sploh dojameš, da si live. Zase trdi, da na posnetkih govori enako kot v vseh drugih govornih situacijah. Ja, to je po moje res. Pa ne zaradi tega, ker na videih govorim tako dobro, ampak na splošno govorim tako za nič. Tudi ko sem imel stand-up nastope recimo, ko so bili še legalni, sem govoril tako kot zdaj. Dovolj obalno, da se šteka iz kje sem in dovolj slovensko, da se šteka, kaj hočem povedati. To je ena taka splošna prilagoditev, ki jo moreš narediti, ko se preseliš malo ven iz tam, kje živiš. Ker če razlagaš nekomu iz Prekmurja, da si šel enžiro ali pa pošpežo, ne bojo točno vedeli, kaj si hotel povedati. Pa tudi ženske na teh študentskih žurkah te vedno tako malo čudno gledajo, veš. Kaj me ta tip osvaja ali mi grozi? Mimo grede, pravi odgovor je bil oboje. V nobenem od analiziranih videov se ne pojavi gost, vendar pa vsi trije analizirani videoposnetki vsebujejo posnetke drugih, ki jo govorec komentira. Hočeš slučajno reči, da ne morem posneti enega videoposnetka brez da komentiram druge, ali kaj? Ne pravim, da se motiš, ampak ni lepo to tako izpostaviti. V prvih dveh videoposnetkih gre za videe slovenskih komadov, v tretjem primeru pa celo za enega od slovenskih youtuberjev. Bivšega. Vsebina je v vseh treh videih vnaprej pripravljena. Ja, to drži. Če za koga to šok, se upravičujem, ampak v te videe dejansko vlagam nekaj truda, za razliko od... No, ne bom kazal s prstom, ker jih je preveč. Povedi so vnaprej pripravljene, govor je zelo jasen in lahko razumljiv. V vseh treh videoposnetkih pa so povedi v povprečju tudi približno enako dolge. Točno tako, ker recept, da izpadeš skulirano in sproščeno na YouTube-u, je, da si kalkuliran in metodološki. Razdelati svoje misli v jasne in jedrnate stavke, ki jih lahko potem svoji publiki posreduješ na enostaven in lahko prebavljiv način. To je to. Vi vsi mislite, kako sem cool in spontan, ampak v resnici je vsaka moja beseda natančno izbrana in postavljena na svoje mesto, da vam daja neko utvaro pristnosti. Ste to hoteli slišati? Vse je zaigrano, moj kanal je laž! Hitrost govora je na vseh posnetkih enaka, 171 besed na minuto. Poleg tega pa je v poslušanju mogoče opaziti, da so tudi smeh in mašila povsem premišljeni in nespontani.
Haha, ne. Ja, okej, res je, stvari planiram. Sej ne rečem, kdaj se tudi med snemanjem spomnim kaj zanimivega in kar dodam notri, ampak načeloma se ne boš spomnil jih tako dobrih stvari spontano, kot pa če si malo vzemeš čas in premisliš. Pač sej veste, kolikokrat se vam je v življenju zgodilo, da ste spomnili, to bi mu lahko rekel nazaj, ko je bilo že prepozno. No, če si pripraviš material vnaprej, pol to ni problem. Po drugi strani je pa to, da povem 171 besed na minuto ful korisna informacija. Thanks, Ina, da si šla štet namesto mene. G2 govori zelo razumljivo, artikulirano, z govorom se le v manjši meri oddaljuje od knjižnega jezika. V V1 uporabi le eno mašilo in še to je premišljeno postavljeno v govor. Kaj? Delež neknjižnega pogovornega jezika bi bil še nižji, če vanj ne bi štela vseh ponovitev besede komad. Teh je namreč 12 v V1 in 5 v V2. Podobno kot v V1 je tudi v V2 in V3. Le da v V2 enkrat predlog V izgovori kot V. Kaj? In enkrat napačno uporabi predlog S. Kaj? Kje? Ne verjamem! V V3 pa enkrat ne uporabi rodilnika in namesto dvojine uporabi množino. Ja, to zadnje ni bilo po narodi. Izrazito najnižje odstopanje od knjižnega govora se pojavi pri G2, ki se, kot trdi sam, na vidih ne trudi govoriti bolj knjižno kot sicer. Točno tako je, bolj knjižen sem od vseh ostalih youtuberjev, pa se niti ne rabim trudit. Posesajte mi ritme že. Ta pretežno knjižni govor je posledica povsem premišljene in vnaprej pripravljene vsebine, postprodukcije, saj ne gre za daljše dele govora, ampak največkrat za skupke posameznih povedi, verjetno pa tudi iz možnosti govorca. Ja, tako je, prav ste slišali ostali youtuberi. To ni stvar narečja, ampak zmožnosti. Moj bog, kako je to cool, ko diplomo tebi piše oboževalka. Poleg tega v njegovih videih ni drugih govorcev, ki bi doprinesli k spontanosti in sproščenemu vzdušju. Ne, jebeš spontanost in vzdušje, draga moja. Sogovorcev nimam ne zato, ker nočem, da so vidi spontani, ampak ker me noben ne dohaja. Razen stara mama seveda, vidi z njo so top, ker je carica. Ampak vsi ostali bi pa sam pokvarili carskost mojih videov. Mislim, to je kot da bi rekli, hej, zakaj ni Freddie Mercury povabil kar nekoga iz publike na oder, da poje z njim? To bi bilo ful carsko in sproščeno. Ja, ali pa odpoje celo zdevo sam in je na fucking nivoju. Kaj pa ta ideja? No, ampak Ina o meni ni napisala samo diplome, ampak je dala tudi intervju za radio. Pa če kdo mlajši to gleda in ne ve, kaj je to radio, to je kot nek podcast, ki se nikoli ne neha. YouTubeščine. Jezik youtuberjev je analizirala študentka slovenistike in anglistike in na poteku in iz tega lani tudi diplomirala. Večkrat, ko to slišim, bolj mi je čudno po pravici povedano. Vedno sem si mislil, da če bom že kdaj analiziral v kakšni diplomi, bo to kaj v smislu vpliv avtizma na socializacijo odraslih. Ampak okej, sej tudi jezik youtuberjev ni napačna tema. No, po primerjavi številk iz diplomskega dela sva ugotovila, da je Ina Poteko analizirala govor 5 youtuberjev. To so Lepa Afna, Marko Žerjal, Alenka Troglič. Narobe so prebrali Troglič. Komutar Minuta in pa Rebeka z dvema cema. Mimo grede, nočem se nekaj spravljati na Perota zdaj tukaj, ampak po moje je načrtno postavila svoje merila tako, da on ni padl notri. Ker to analizirati bi bil šele podvig. Si misliš, da moreš poslušati ne samo enega, ampak več par urnih live streamov in zdrave razmišljati, če ajma prozikrat srogen! Šteje kot ena beseda ali več. Bolj kot recept z diplomo, zveni to kot recept, da si ti fucking zmeša. Je pa pri vseh opaziti udor, logično, angleščine v slovenski jezik, opazna je že v naslovih, ki so lahko tudi hibridni, torej kombinacija slovenščine in pa angleščine. To je nekaj primerov. Pravila dejtanja. Okej, to ni lih fair, ker v tem videu sem komentiral stran pravila dejtanja, tako da sem samo citiral njihovo ime. To je hit pis name, ker me jemljete iz konteksta in poskušate diskreditirati. In veste kaj? To lahko naredim tudi jaz, okej? Ej, folk, poglejte ta primer tipičnega govora na val 202. Challenge. Followerčkov identificiralo s tabo. Giveaway. Čau, folkets, kako smo? Unboxing. A smo excited? Subscribejte vse. Res so top shit. Moj bog, te ljudje sploh ne znajo govoriti slovensko. Obupno. Narečja so tudi zanimiva. Uh-huh. Tisti, ki ne prihajajo iz osrednje slovenske regije, narečje bolj skrivajo. Kako prilagajajo? Najmanj fonetično, kar je tudi zadnja stvar, ko se učimo tujih jezikov, naprimer, ko se učimo angleščino, imamo najdlje težave s tistimi glasovi, ki jih v slovenščini ni,
In sem dobila podoben občutek tudi pri slovenskih youtuberih, da tiste, da naglaševanje je tisto, kar jim najdlje povzroča težave. Brez zamere, ma meni moje naglaševanje ni povzročilo še ene težave v lajfu. Če že kej, imam bolj težave, ko poslušam celince, ko poskušajo izgovarjati naše besede. Ej, a greva na ene gambere z Malvazijo v Ankaran? Ampak enkrat v lajfu se mi še ni zgodilo, da bi rekel lahko na mesto lahko in potem bi bil, oh ne, upam, da ni kdo slišal. Pazijo pa pri morda narečni leksiki in pri tem, da če imajo neko značilnost v svojem narečju, naprimer štajerci sma na mesto sva, tega ne bi rekli, se pravi na spletu rečejo sva večinoma, razen kadar gre za res nek neformalno situacijo, medtem ko recimo konkretno Ljubljančanem na to ni treba paziti. Zanimivo, kako govori o dvojini ženska, ki je pisala diplomo o meni in potem izpostavi, kako jo napačno uporabljajo štajerci. Ok, glede Ljubljančanov pa ni, da so oni kar brez naglasa, ga imajo in je najslabši od vseh. Mislim, kaj sploh imamo kakšnega youtuberja iz Ljubljane drugače. Komotar mislim, da živi nekje na Štajerskem, Afna in Trogličeva so Gorenke, jaz sem iz Pirana. Ne vem, zanimivo, ker Ljubljana ima kar veliko populacijo, ampak nima pa dosti folka, ki jo zastopa na YouTubu. In v stand-upu je isto, kjer skoraj noben komik ni iz Ljubljane. Zgleda je še njim samim njihovo narečje tako moteče, da se rajši trudijo poslušati nekoga, ki govori v praktično tujem jeziku, kot da bi mogli poslušati še eno minuto kvakanja več. Dobro, pa še začetna in končna beseda, ki sta pogosto kar enaki. Subskrajbajte, lajkajte ta video, res lajkajte, kot če nikoli niste lajkali in se vidimo, hvalo. Kar naporno, kar naporno. Kaj ti meni rekel? Kaj bi ti rajši, da rečem? Všečkajte ta video in še vse ostale videe, ki jih imam na medmrežju, ali kaj, to je boljše. Naporno, mama ti je naporna, pizda. So naprej pripravljeni, zagotovo ne razrežejo povedi na sredini. Če je govorec slabši in bluzi, ena analizirana youtuberka je imela, mislim, da do 200 besed dolgo poved, ki se je vlekla in vlekla in povedi ni nikoli dokončala, vmes je bilo že 6 različnih tem, pri tem je bilo logično, zakaj je potem tudi druge povedi razrezala. Sorry, da te popravljam, ampak to ni bila zares fora, da ni bila pripravljena, ampak da je ženska. Tako vi pač govorite. Povedi, ki se vlečejo in vlečejo, se nikoli ne končajo in nikamor ne peljejo. Pogovor med tipi izgleda, si potem ugotovil, kaj je bilo narobe z avtom? Ja, in nekateri od goriva so bili zapacani, zdaj so mi jih spucali in štima. Aha, okej. Okay. Pogovor med ženskami izgleda in potem je Sanja rekla, da ona sploh nikoli ni bila skregana z Jasmino, ampak si to samo zmislila Tjaša, ker je hotela biti z Rokom. Tistim Rokom, ki dela na bencinski pumpi, oh moj bog, je sploh ne vem, kaj vidi v njemu. Z njim nikoli ne bi šla na počitnice, tako kot sem šla poleti na počitnice z Matjažem na Kreto. Kaj, misliš, da sem se zredila od poletja? Zredila? Ne, ni šans, jaz sem se zredila. Ne, ni res, ti si čudovita. Ne, nisem, zredila sem se in zato imam težave v službi, ker sem tako pod stresom. O me bog, veš, kdo meni povzroča stres, tista Anja iz računovodstva. Ja, kjer je prasica, nekaj pametuje ostalim, a njeni otroci vedno zgledajo malo umazani. To ni problem YouTube ali pripravljenosti, ampak žensk. Ja, med analiziranimi je izpostavila govorca, ki jo je najbolj navdušil. Med temi, ki imajo največji doseg nekako v Sloveniji, se pravi med 5 najbolj priljubljenimi, je eden, ki stopa Marko Žerjal. Kaj jaz? Ne. Malo se mi zdi pretirano reči, da sem vsemu boljši od ostalih, joj. Ampak dobro, no, če že ustrajaš, okej, sem najboljši. In če se kdo slučajno ne strinja s tem, imate vi mogoče narejeno diplomo iz YouTube-a? A? Jo imate? Ker če nimate, potem sorry, ampak jaz bom rajši zaupal ekspertom. In eksperti pravijo, da Marko Žerjal je najboljši, tako da hejteri se lahko samo zjokcete mamici. In to je to. Če vam je bil ta akademski video po volji, ga všečkajte. Če bi mi radi kaj popravili, napište v njem diplomo, ker drugega zdaj več ne berem. In seveda, naročite se na moj kanal, da ne zamudite novih videov. Čau!